Strategija napada se bo odločila glede na podatke iz OP-ja. Kajti OP tudi v tem primeru preide v podporni element upadne skupine. Objekte se približujemo maskirno, to pomeni upoštevamo maskirno disciplino s pokrivanjem 360 okoli sebe in neopazno pridemo do najbližje točke, s kjer bomo na energijno skok. Taktika vdor objekt se bo odločila glede na samo izvedovanje objekta oziroma na samo vzdljivost vstopa v objekt. Odvisno od velikosti vrat, se pač odločimo, kjer vstop bomo naredili. Po objekte se bomo gibali odvisno od objekta. Zaenkrat ne poznamo noter objekt, ampak imamo pravi, da bomo formacijo, ki nam bo tistimo, ki prišla prav. Na sebi bomo imeli neprebojne jopice z polno balistiko. Primarno orožje normalno je puška, sekundarno orožje je ponavadi pištol. Ko najdemo iskano osebo, bomo prvo preverili, če je to pravi. Uporabljali bomo določeno kodo, ki je on tudi pozna. Naredili bomo direktno vizualno prepoznavnost. Izvedli bomo tudi medicinski pregled, tako da se medik odloči, ali je sposoben za prenos in izvedli evakuacijo. Taktika umika bo zelo podobna taktika upada, pomeni izstop iz objekta, zavarovanje 360. Zraven bomo pa vključili tudi normalno podporni element tima Bravo. Po prevzemu iskanja osebe se premaknemo do zbirne točke, kjer počakamo tim Bravo in se skupaj premaknemo do točke ekstrakcije. We can go wherever you want at any time, day and night.